Gledalke in gledalci, ponovno lep pozdrav. Spet smo v Idi doma, tokrat je pred nami drugačna kuhinja in kot lahko vidite tudi za nami. Danes bo naša oddaja malce bolj športno obarvana, sicer nova kuharica je tokrat Maja Žon in naš gost, najboljši slovenski smučar v prejšnji sezoni, Andrej Šporn. Zdaj pa, Maja, ti si že v odprti kuhinji predstavila svoje recepte in danes imaš za nas in v bistvu za Najo z Andrejem en super recept, kakor si mi že povedala. Ampak Andrej, preden začnemo vse kuhati, delaš kampke in piščanca, predlagam, da greš samo v zadnji do špele, par vprašanj in potem se nama pridružiš, ker te čaka tole. Odlično. Za rezati. Kaj je danes na jedilniku v bistvu? Pripravila bom ceviš oziroma solato po naše, da se bo mariniralo kozice, ali pa tle imamo prav take majhne škampke, v limoni oziroma limeti, oljčnem olju za zeleno limono, kisu z mangom in potem se to doda vse, da malo umili avokado in malo severnoafriških začimb oziroma razelanuta. Super. Najbolj, da gre začneva, ne? Ja. V bistvu me že takoj na začetku zanima, to zdaj mora dati noter, ne? Samo v bistvu to bom jaz kar tebi prepustil, bom jaz limono narezal. Tale, kako si rekla, ceviš? Ceviš, ja. Kaj to pomeni? Ceviš pomeni, da se marinira v limeti morske sadeže oziroma ribo. V bistvu bo limona zdaj pokuhala našo ribico. Krtko. Bomo jeli malo brškov. Trda je, jaz sem videla, ja. Vse bo šlo. Naš gost, Andrej, ne je morske hrane. To smo zvedeli danes zjutraj, zato sem pripravila namesto kozic bom naredila tudi s piščančjim mesom, prav tako belo meso, to je še fajn lepo za športnika. Marinirali bomo enako. Aha, tudi z limono, torej... Tako, tudi z limono, ja, tako. Zdaj bom jaz nadaljevala za marinado, sam žličko si sposodim. Torej, 5 žlič oljčnega olja za zeleno limono, tle ni dodanih res nobenih arom, to so limone stisnjene v mlinu z olivami, zelo, zelo dobro. In kis z mangom, tle 20% soka zrelega manga, da tako da naredi malo sladko in obenem tudi pomaga potem pri pokuhanju ribic. To moram jaz pač reči, da sem že prej probal, pa je super. To mešano skupaj, ne, ta meli-melo, ja. Tako, to se pusti 10 minut pri sobni temperaturi in enako bomo naredili potem tudi za piščančje meso. Pozdravljen, Andrej. Hvala, ker si mi pridružil tukaj v zadnji za kuhinjo. Kakšna pa je recimo prehrana smučarja oziroma športnika? Kako se recimo razlikuje od prehrane, moje prehrane recimo? Jaz niti ne gledam tako, ki je zelo preveč na prehrano. Jaz jem tisto, kar mi paše in se tudi dosti sklada z treningom, tako nimam problemov. Po treningu je sigurno takoj treba zaužiti eno količino ogljikovih hidratov, zato da dobiš energijo nazaj v telo. Potem pa to pač kombiniram še z raznimi zrezki in pa raznimi proteinskimi dodatki, ki so potrebni predvsem na višinskih pripravah, pa tudi po recimo kondicijskih treningih, ko ne moreš tako jesti že zaradi preutrujenosti, tako da poješ tisto prvo hrano, ker ti moraš le jesti v prve pol ure in takrat ponovadi kakšen šejk, kakšne take stvari iz praškov poješ, potem nekoliko kasneje pa pravo hrano. Recimo, povabil bi punco na večerjo, kako bi jo presenetil, kaj bi skuhal? Tako z idejem nisem tako glih najboljše, to ponovadi grem pa malo na internet, malo pobrskam po raznih straneh, da dobim ideje in pa iz tistega skuham. A pa se ti je že kdaj zgodilo, da se ti kaj res ni posrečal? No, se je tudi kaj naredil, se vsake toliko časa mora tudi to biti. Ampak ni zdaj, da bi kakšno stvar prav izpostavil, kaj. Tako se je vedno pri kuhinji, včasih ti rata boljš, včasih slabši. Ok, hvala Andrej za ta pogovor, pa predlagam, da greš kar nazaj v kuhinjo. Evo, sem se že vrnil k vama. Super. Živijo, nazaj. Ja, zdaj mi sva ugotovila, da pač ti telih super kozic ne boš, tako da če boš želel sploh karkoli pojesti, boš mogel sam piščanca narediti. Lahko ga kar daš na pol, pa ga na take rezine ga nareži, da se tudi potem lepo popeku. To dam kar v posodo? Ja, to se zdaj mislim, da v posodo da. A se kaj soli?
Lahko bomo posolili, ja, malo krasovnika cvetla so krasovnika. Zdaj on mora dati 5 žlic Tako, tega. tega olja, pa potem eno žličko. Lahko tudi 4, če bo še zapravljeno. Ja, moraš malo paziti, ne, glede na to, da je zdaj poletje, priprave, da se ne smeš njih zrediti. Ne. Mislim, da je to bolj pomemben za zimo, no. Nisem glih človek, ki bi zdaj gledal, da bi pa mogel za plažo prav kaj delati, pa za to gledati. No, se najbolj s tem nimaš problema, ne, glede na to, da čez cel let treniraš, najbolj nimaš problema, ko priješ na plažo, da si majto slepeš, ne. Za razliko od ostalih, ne. Je bolj redko, no, ker tudi nisem glih ljubitelj nekega ležanja na plaži, pa... Mislim, glede na to, da si garač čez celo sezono, bi jaz kar pričakoval, da ti paše na kakšno peščeno plažo, pa se malo. Moram reči, da ne, da ponavadi grem jaz tako kle v Novi Grad in otroške toviše, pa tam tako kaj po kampu še naredim, z otroki malo delam, pa to nisem človek, ki plah prav ležal v Permir, pa bral knjigo ali pa se tako v bistvu roštiljal na plaži. Super. Dobro premešamo, da se lepo marinira. Torej, za piščanca in za repke škampko je ista marinada. Ja. Sam tega mangotovega kisa in tega olja mi ne moramo dobiti, ne, recimo, če gremo v kakšno trgovino pod blokom, ne. To moramo pa kar pride v vašo trgovino. Tako, ja, lahko prijete v našo trgovino, lahko se pa oljčno olje z zeleno limono nadomesti itak z limeto in pa z enim res dobrim oljčnim oljem. Ja, tako. Pri mango tudi, mogoče jabolčni kis, malo manj kisu in lahko res dodamo ali kakšen sok eksotičnega sadeža, tako 2-3 žlice, ne, da res kar lepo naredi svežino ta limona in mango, ne. Pa še lepo skupaj. Jaz tle ne bi niti solila kozic, bomo na koncu samo malo posolili, ja. Tako, to je že v bistvu, ker je indukcija, ker je to zelo hitro, ne. Damo piščanca tudi kar noter. Tudi, ja. Andrej, jaz ti kar predlagam, da sem stopaš za krmilo in narediš svojega piščanca. Malo lepo odsediš, tako super. Bomo tudi hitro sproti mešali, pa kar daj. Na teh ploščah je res hitro narejeno, potem bomo dali nazaj v marinado in potem bomo umešali še, še moje, še avokado potem, ne. Medtem bi bilo dobro, zdaj nimamo časa, ali se popeče kruhek, jaz imam tle že popečene krekerje z oljčnim oljem. Aha, so že popečene. Ja, pa še tudi ta tekstura, ne, da je vse to tako mehko, krustljavo. Kruh pa piščanc pa pol, Ja. čisto redno. Polnoveden obrok, ne. Veliko je hidratov. Tako vsega. Kako pa ti dejansko med sezono, moraš kar veliko, ne, jesti pa paziti pa... Pazim niti ne tako zelo veliko, no, saj skuraš vse na tistih 2 minutah smuka. Ja, normalno. Čeprav vidi, je vkusu se ravno ne vidi, ne. Mislim, on pa kar zgleda malo, ne, malo močen. Pa saj vsi smukači, recimo kar, ampak je tudi zelo važno od višine, recimo kako pa izgleda. Avokado bomo dali pol. Aha, torej... Tako. To bo še za piščančje meso. Zdaj nas čaka še, da moramo kruhek. Popečemo kruhek, lahko tudi navaden kruh, narežemo na pol centimetra debele rezine, se ga popeče. Vmes smo dodali že avokado piščancu in seveda avokado repkom. Na koncu bomo dodali samo še te začimbe. To je tudi, če nimate prav teh, to je mešanica karija, kuma, kurkumina, paprike, ostra paprika, ali pa kakšen navaden kari. Kdo bo serviral? Tako. Ja, Andrej, ti kar najboljš do zase. Boš si najdel svoj krožnik, to ti bom dala tako zraven. Zgleda super. Tako. To, kar boš pojedel. No, se vse pojedel. Imaš malo
za pohrustati zraven. Zato, ker so kamere pržgane. Ja, jaz sem čist mehne porcije. Pa da. Potem bomo to malo posipali. Ja, to je res tak, spet tak final touch, ma paše res. V redu, to je zdaj naš končni izdelek. Tako. Zdaj pa pojmo jesti. Gremo, da vidimo, probava. To izgleda res odlično. No, me veseli. Ja, kar na zdravje, ne? Na zdravje. Me je veselilo kuhati. Upam, da ti bo všeč. Kozice očistimo in jim odstranimo lupino. Prelijemo jih z limoninim ali limetinim sokom, oljčnim oljem z zeleno limono ter belim kisom z mangom. Premešamo in mariniramo vsaj 10 minut pri sobni temperaturi. Nato kozice odcedimo ter previdno na manjšem ognju v teflonski ponvi popečemo največ po 2 minuti na vsaki strani. Meso v sredini naj ostane mehko. Kozice vrnemo v skledo z marinado in le nekaj minut pred serviranjem še olupimo avokada, jih narežemo na poljubne koščke in dodamo kozicam ter nalahno premešamo. Kaj zdaj? Stope noter. Tole je moje stanovanje, moja hiša, tako da kar razkomotno se. Najpomembnejši del moje stanovanja je seveda kuhna, ker smo pač odprta kuhna Krip, se vas kar vabim na eno turco. Kaj jemo? Pač to, hrenovke, malo sirčka, tole bojo sponzorji zelo veseli, buterček. Drugač pa ja, seveda ne, vsak ta prav Slovenc mora imeti vsaj liter vina, pa 10 perov. Malo starovno, ampak kaj? Pa najbolj tak del kuhne, ki je meni najbolj pogodo, pa ne to, da ne te mislim. Ampak to je, tukaj je opomnik, da pač ne smem prevečkrat odpreti te omare. In ja, kaj, ful je neke notele noter, takih nezdravih stvari, še posebej tole, če najbrž veste, kaj je to. Tole je The Master Bedroom. Sicer bi vam zelo rad kaj povedal, kaj se dogaja tukaj, ampak se nažalost nič. Zdaj pa pazi ta razgled. Mogoče se vidi med krošnjami dreves Ljubljanski grad, ampak po zim je pa super razgled. Seveda, kot pravi talent, se ukvarjam tudi z glasbo. Tole so moje utrčičke od mene pa od mojega cimra, še kitara, special made. Bi bilo dobro, da bi vam pač malo nakazal, kako jaz kaj pojem, ustvarjam muziko. Tako da, tukaj imamo mikrofon. Rad bi živel kot minar na muri. Nič več se jokal ne bom, ko zdaj hodim nazaj. Ja, takole mi delamo muziko. Zdaj pa mislim, da je cajt, da gremo. Mislim, vi morate iti. Ven. Čau.